Sem pa spet pri mojih fantih, njihovem laboratoriju. Takole pridejo prijazni fantje po kolo, pa vam pomagajo. Pa ga ne vrnem, nekaj sem se. Se mogoče bi ti bil glih prav. Bom pa po enem letu zdaj delala test celoten vseh laktatnih profilov. Čakaj zdaj, da Blaža še. Takole pa pridem, Blaž dela, pripravlja naš futer, da smo močni. Grem se z barvami. Ja, itak. Tele, naše najljubše barve. Rdeče, rumena, oranžna, kaj sem pa zelena. Jaz sem najrajši zeleno. Takole bo Blaž pogledal, če sem še zdravstveno sposobna narediti ta test. Ta so se spremenila. Ne, jaz sem skozi isto stara. Saj sem mogla malo razmišljati, koliko sem stara. Evo, zdaj sem naredila še test VO2 Max, to tiska vas zelo zanima vedno. In jaz sem ful napredovala, zdaj pa Blaž malo pokazal še grafično, kako to zgleda. Tu se malo slabše vidi kot pa prej. Mogoče malo še prejšnji grafik uporabila. Ta mogoče malo bolj. Pomeni, tukaj vidimo prevzem kisika pa prevzem oziroma merjenje plinov, kar se tiče kisika pa kar se tiče ogljikovega dioksida. Pomeni, pri kisiku pa govorimo načeloma o največjem prevzemu kisika, pri VO2 Maxu pomeni, koliko Petra lahko največ kisika absorbira oziroma ga uporabi za proizvodnjo energije. Tako ga je izboljšala od začetka za pol litra. Pol litra več lahko uporabi na minuto kisika, kar je kar precej. Tako da ja. Tako da vidite, če fajn trenirate, pa date kakšno kilco dol, pa bo VO2 Max fajn zrastel. Pa ne rabite nobenih tablet pa dodatkov, zato mogoče edin Blaža Grmeka, da vam pove, kaj je treba pojesti. No, prejšnji teden sem bila pri fantih, ki skriva performansa na testu. Zdaj bom pa videla rezultate. Pomeni, lahko moče kar greva prvo na to spremembo, ko verjetno večino zanima, kakšno spremembo je Petra naredila. Pomeni, če pogledamo 23. januara 2024, takrat je Petra imela kožno gubo 207, pomeni, to je seštevek teh, ki jih tukaj vidimo. Bajsa. No, danes, kdaj je bilo to 27.5. Je pa imela 77,3, pomeni, opazimo res drastično spremembo telesne sestave. Tudi v kilaži je konkretna sprememba, pomeni od začetka sodelovanja, tako sem tukaj napisal, si izgubila kar 130 mm, pomeni, vsega skupaj je to še 1,5 skoraj manj, kot pa si bila takrat. Pomeni 15 kg si izgubila tudi med drugim. Pomeni, to je prva sama poročila, tukaj imamo starost, višino, telesno maso, indeks telesne mase, ki izpeljanka je med višino pa težo, pa tako so preka seštevek kožnikov. Tudi uvrstimo, glede na zbrane podatke med vsemi, med vsemi si nekje med normalno palin, torej čist super telesna sestava. Tako smo tukaj napisali, telesna sestava si občutno izboljšala, tako da trenutno bo ostal podarek samo na zadosti energijski razpoložljivosti. Mislim, da neke drastične izgube telesne teže, telesne mase sploh več ni za pričakovati. Več bo tak Blaž sicer ti povedal, kar se tega tiče, ker se tudi po Isaacu naredila, ampak ja. Ja, ko sva se tudi nekako, sem tudi jaz rekla, da ne bi s težo, ampak se pa da verjetno pa še na tej maščobi se pa valjda še nekaj naredi. Nekaj malega sicer. Nekaj malega bo še malo šlo kam. Bolj na pridobitev kakšne mišične mase. No, sej, bolj s tem pridobitev mišične mase, pa s tem jasno manj maščobe. Ja. Bomo mogoče pol spet malo bolj proti koncu sezone začeli več na tem delati. Ja, ko bo malo več časa. Ja. Pa zato. Ok, potem imamo VO2 Max, pomeni maksimalni prevzem kisika. Tukaj tudi opis, kaj sploh maksimalni prevzem kisika je, kaj nam pove, zakaj ga sploh toliko uporabljajo tudi pač profesionalni športniki. Pomeni, ti si ga izboljšala, če gremo mogoče kar na drug slajd za pol litra, pomeni pol litra na minuto več, absolutno tvoje telo sposobno prevzeti kisika. Zdaj relativno je ta preskok še malenkost večji, ker si pač poleg tega, da se VO2 Max izboljšaš, tudi izgubila telesno težo. Relativno to, kar tudi športne ure merijo, je pač povezano z kilogrami. Zdaj, dosti ljudi mogoče tudi Garmin uram zaupa, naprimer, da jim pove koliko je njihov VO2 Max, pozabijo pa mogoče dosti igrati tudi kilograma noter spremeniti. In bolj pravijo, jaz imam toliko VO2 Maxa, kilograme imajo še pa stare. Pomeni, relativno ura dejansko določa... Ali pa sploh nimajo kilogramov. Ali pa sploh nimajo kilogramov noter. Vse v bistvu VO2 Max, dajmo reči, da mogoče tudi za nekaj rekreativnega športnika ni toliko važno.
so bolj drugi parametri, ki so važni. No, to ste zdaj slišali, ta VO2 max, ki vas tako matra, ni to vse, še kaj drugega. Definitivno, dosti več drugega. Ta pri VO2 maxu. Pri VO2 maxu. Pomeni ja, napredek kar ogromno. Na maksimalnih obratih boš ti sposobna več kisika prevzemati in s tem tudi posledično, da je pa nastaja večji vat. To pa verjetno ne morem prav zdaj več neki ful nares. To smo zdaj že kar na zgornji meji povprečja, zraven sem še dal tudi podatke na tekmovalke. Si tam v bistvu vseeno povprečna, absolutno, pomeni nekaj malega prostora za napredek še, ampak ni pa takega drastičnega napredka, verjetno več ne bo. Težko napovemo za res v številkah, okvirno lahko mogoče rečemo nekaj prostora še, ampak ne pa več kaj dosti. Kar se tiče VO2 maxa. Potem pa gremo dalje na učinkovitost kolesarjenja. Učinkovitost je v bistvu predstavlja to, koliko si ti sposobna, pač če poenostavimo, ko ti deluješ na kolesu, gre večino tvoje energije, ki jo pač telo proizvede za toploto, pomeni, to so toplotne izgube. Tu pa napovemo, koliko tega procenta pa ti dejansko pretvoriš v mehansko delo. Pomeni, ti si sposobna 19,7 v povprečju pretvoriti v mehansko delo. Zato seveda odvisi od stopnje, da če tukaj pogledamo na 80 vatih, ti redko kdaj za res kaj poganjaš in tam je tudi učinkovitost relativno majhna, ker tudi mehansko nisi navajena tam voziti. Če pogledamo malo više vate, si tam že malenkost bolj učinkovitost za povprečje, pa imamo nekje tukaj. Tudi je vrsta sicer med povprečno, če pogledamo nek razvoj, je glede na prvi test vseeno nekoliko narasla učinkovitost. Padla? Glede na prvi test je narasla, glede na prejšnji test pa je ostala relativno enaka. Pomeni, da moramo reči, da vmes je še vseeno pozicijo nekaj spreminjala, še tudi nekaj na ta račun, mogoče nastalo razlik, ampak definitivno pa je to nekaj, kar še bomo probali malo izboljšati z malo več nizkointenzivnega treninga, pa več treninga za vključevanje nekih različnih kadenc. Da boš postala na kolesu tudi bolj učinkovita, pomeni, da vsak pedal pedal-stroke bil tak, kot mora biti. Ekonomija, koliko kisika si absolutno porabila na vsaki stopni. Zdaj pač tukaj ima neko povprečje na LT1, pomeni porabijo kolesarke nekje 2150 ml kisika, tvoja poraba pač pri stopni 160 je bila 2165, pomeni si direktno povprečje, pomeni med kolesarkami pa tabo ni neke večje razlike v porabi kisika. Zavala tukaj je več kisika, ko porabimo načeloma, slabši smo, dajmo pa nastaviti, pomeni želimo si čim manjša porabo kisika in to se pri tebi lepo vidi, da si pač na prvem testu sicer LT1 že nekje tukaj nastopil, zato imamo samo do 4. stopnje podatke, ampak si pa zmanjšala porabo kisika kar precej, pomeni si postala bolj ekonomična na kolesu. To imamo sam laktatni profil, tukaj je tudi opis, kakšen protokol smo naredili. Če še enkrat povzamemo, prvo smo imeli 10 minut ogrevanja na 80 vatih, potem smo pa vsake 4 minute dvignili za 20 vatov. Na koncu smo vzeli vzorec laktata, pogledali, kakšen je utrip, pa tvoj RPI. Tukaj sicer RPI-ja ni, pomeni, koliko si odsel na tisto stopnjo, od 6 do 20, kako težko ti je bilo, ampak to so samo podatki laktata pa utripa. Primerjava merilnika moči pomeni, koliko tvoj merilnik moči odvisi od našega power metra oziroma našega trenažera. Za povprečna razlika je bila, pomeni minus 5%, pomeni je tvoj power meter vračal nekoliko manjše vrednosti kot pa naš. Za teh 5% je zares kar veliko, teda zato smo tudi zraven napisali, da se pač kljub priporočil navodilom proizvajalca, da ga ne rajiš kalibrirati svojega power metra pred vsako vožnjo, ga vseeno kalibriraš. Ga v vsako vožnjo. Sej, mislim, 5% ni tako malo, tako da jaz mislim, da vseeno to ni nekaj normalnega. No. Zdaj res se ne spomnim, kakšni so bili podatki na prvem pa drugem testu, ali so bili večje razlike ali manjše, ampak vseeno. No. To je nekje od 3 do 7 vatov razlike. Moje so mogle biti tiste, verjetno, ker mi vsakič rečeš, da naj ga skalibriram, pa ga kalibriram pred vsako foto. Pa ga kalibriraš. Cool. Mislim, se to zdaj, kar pomeni za nas dva, je to, da ko boš delala trening, to je tudi zraven ponovadi vklepajate, bi sem pa pozabil napisati. Pomeni, te vate, ki smo jih tukaj napisali, so od našega trenažera, zraven vklepaja bi še pač napisali od tvojega trenažera. Pomeni, zdaj smo kot že na laktatnem profilu, pomeni prvi laktatni prak, pa drugi laktatni prak. Ti si ga, če gremo pol naprej, izboljšala
iz 140 W na 170 W, pomeni 30 W razlike, glede na prvi test bo zadnjega 15 W, ampak kar je še bolj bistveno je to, koliko si ga relativno izboljšala. Ta razlika je kar velika, pomeni ti glede na prvi test 1 W na kilo si sposobna več na prvem pragu držati, kar je kar veliko. Na drugem pragu si ga izboljšala za 25 W, pomeni glede na prvo testirano zadnji za 10 W, za drug prag tudi na začetku ni bil nek drastičen problem, tako da je pa vseeno tudi velika razlika v 1 W na kilo glede na prvo testiranje. Ja, seveda, kilaža. Zraven še tudi srčni utrip, tam ko smo tudi videli relativne vrednosti, procent od LT2 pomeni kakva je razlika med, kakva procent je med LT2 pa LT1, to nam tudi dosti krat nakazuje mogoče problem v prvem pragu ali v drugem pragu, pa procent od VO2 maxa, pomeni koliko kisika si na prvem pragu porabila, glede na to kakšen je tvoj VO2 max. Kaj je to recimo zdaj v mojem primeru, teh 79%, kaj to pomeni? To pomeni, glede na povprečje, to je pol na zadnjem slajdu, tukaj malo pol dalje, bomo mogoče pol do tega prišli. Pomeni LT1, LT2 sva obdelala, zdaj pa greva še na porabe substratov. Te so sicer zelo tako, zavisijo od dneva do dneva, od tega, kaj si jedla, zares se ne moramo nekako zanašati na to, mogoče lahko primerjamo med sabo. Glede na to, da me je Blaža pripravil na teste, verjetno kar dosti. Ja, ampak spet niha, če bi bila ti pod stresom, tisti dan bi se zagotovo vse skupaj spomnila, bi porabila nekoliko več ogljikovih hidratov, verjetno po maščob. No to je. Ja, to je pač zanimiv podatek, mogoče koliko si sposobna maksimalno maščob porabiti. Za tebe je to 0,38 gramov na minuto, kar je nekje 205 kalorij na uro, pomeni ostali delež od tiste porabe na uro poprije iz strani ogljikovih hidratov. Utrip, pri katerem se to zgodi, je 133, relativno moč je zraven pa 5% od VO2 maxa. Se pravi, da dejansko, ko se vozim jaz pri teh 160 W na 133 pulza največ nekako porabljam maščob. Tako, spet tako smo rekli, to pa zavisi od dneva do dneva. Zdaj, če bi bila ti fej stresirana, bi se verjetno tudi to malenkost drugače obnašala tako bolje. Cool, potem imamo sam performance score, to je razmerje med LT1 pa LT2, pa še eni parimi parametri in te na podlagi tega damo v neke točke, ki bolj primerjamo glede ostalih kolesar. Zdaj ti si dejansko malo nadpovprečna tukaj, spodaj še imamo tudi glede na tvojo starostno skupino, tam si seveda nadpovprečen zelo, ampak glede na zadnjih nekaj testiranj si pa dejansko malenkost nadpovprečen. Tu še je tudi primerjava, kako si izboljšala, v bistvu vse skupaj pomeni, pridobila si 500 točk, kar je kar drastičen napredek glede na prvič, tako smo rekli, si pa malenkost nad samim povprečjem. Evo, bomo malo to, kaj sva prej govorila. Tukaj je nekako povzeto prva dva slajda, oziroma pač sama učinkovitost pa VO2 max, kaj smo tam ugotovili, pomeni dejansko VO2 max. Trenutno ni tvoj omejitven dejavnik je predvsem mehanska učinkovitost. Pa če gremo dalje na to, kaj sva se prej pogovarjala, pomeni LT1 še tukaj enkrat povzet, kje si na podlagi poprečne vrednosti pri nas, tukaj pač padeš nadpovprečno, kar se tiče prvega praga, pa malo to, kaj sva govorila, kar se tiče razmerja med LT1 pa LT2. Pač pomeni, da pri večini, da je več nekih rekreativcev, ki zelo radi šponajo, pa zelo radi ker hitro vozijo na kakih rundah, pa močno pritiskajo, to povprečje, ta razlika, ta razmer je zelo majhen. Pomeni bo njihov drugi prag bistveno boljši kot pa njihov prvi prag. Tam lahko že skoraj zagotovo se govorimo, da pač z treniranjem pod prvim pragom bojo pač močno izboljšali to razmerje in bojo tudi postali boljši kolesarji. Zato je pač to razmerje tudi dokaj dosti pomembno. Ja, zdaj kar se tiče samih ugotovitev testa, ugotovim, da si zelo izboljšala svojo pripravljenost, kar že tudi sama verjetno vidiš pa veš. Tukaj še tako uvrstimo glede prvega pa drugega tatnega praga, kje si na podlagi ostalih kolesar, pomeni padeš zelo na rob z amaterskimi kolesarji. Spodaj imamo še tudi tvoje trenažne cone, za tebe, ko mi da skupaj treniramo, mogoče tudi ni tako hudo pomembno, ampak mogoče za koga no, je tudi, ko mi včasih, prav, jaz si kar rada vem, ti mi včasih kaj upisno napišeš, pa... Ja, takrat mogoče za RPI je super za pogledati, ja pa tudi okvirno utrip. Tako da vem, kaj mi sploh govoriš. Ampak predvsem za nekoga, ko prije prvič na test, pa nima nekih okvirnih vrednosti, kje naj se vozi, je to super, da ve, kje naj se vozi.
Evo, Blaž mi je vse razložil, da zdaj vsaj vem, zakaj se vse skupaj gre. Baj si mi skozi tako nagaja, zato ker je ljubosumen, ker vidi, kako sem predvala in se že boji, ker drug teden nedelja, pranja se bliža in se te tresaš. Ja, res se bojim, ja. A si ti tudi prišel gledat? Ja, jaz se ne tresem. Ti se pa ne tresaš? Ja, ti sam takrat kalulaš, tresaš. V glavnem, vsi smo prišli pogledat, koliko sem je dobra. Jaz sem zadovoljna s sabo, tudi zadovoljna sem jasno z obema Blažema, ker me pomagata, podpirata v vsem temu in jaz mislim, da bom sigurno še nadaljevala, še se bom držala, še bom pridna in pač vas pa vabim, da me spremljate, pa nas vse skupaj, pa mogoče bo vse skupaj tudi vam ratalo zanimivo oziroma se ne boste več bali vprašati, predvsem, ker eni vprašate, potem pa dobite odgovor, pa ni več naprej vprašanj. Tako da vprašajte, če vas kakšne stvari zanimajo v zvezi s tem. Jaz, če kaj ne vem, se pozanimam pri fantih, pri Anžetu tudi v končni fazi, tudi Anže mi zna kaj povedati in boste vsi dobili nazaj lahko odgovore. Ste pa jasno usmerjeni na te fante, oba Blaža, en za prehrano, drug za treninge in mislim, da vam to sigurno ne bo žal.